Fantasy. Radio Fantasy. Tole so bili Clock Clock in neke nove sveže pop glasbe. 11 minut čez 9. uro je. Zdaj pa govorim o... recimo v pogledu tja do sredine tega tedna. Ta bo v barvah City Banda, zagotovo. Ker danes imamo, jutri imamo, pojutrišnji imamo, v četrtek spet imamo. Ne? Veliki finale. Pozdravljam Neno Horvat iz City Centra in Toneta Kregarja, mi dva. Zdravo. Živijo, dobro jutro. Čaki, Tone, kje si? Dobar dan. Ja, mi dva imamo še jutranji program do 10, pa se pa vleče ven. Da tudi, če smo malo zmačkana, da je še to jutro. Zdaj, to na mene letelo. Kot ponedeljkova jutra itak trajajo do 7 zvečer. A ne? Bravo, vsaj eden, s katerim se strinjam. To je bil tak nek odgovor na moje vprašanje, ki je že bil, koliko vi rockeri, ne? No, jaz imam tretjo kavo, tako da je že dobar dan. Ja. City Band. Ja. 2023, ta je že koliko? 13. 13. Ponosni smo na to. 13. Srečna 13-ka torej. In moram reči, da ne vem, Nena bo gotovo bolj točno vedela, ampak mislim, da smo mi dva najpogosteje bili vključeni v projekt City Banda in smo počaščeni in lepo, da ta 13. obletnico spet praznujemo ja. Skup. V bistvu se nam bili kar en taki hišni band, če tako lahko rečem, smo se kar nekak na začetku znašli skupaj, pa kar nekaj let kar zaporedoma šli. Tone seveda z nami od začetka v tudi komisiji. Strokovna komisija. Hvala lepa in to cenimo. Pa smo pa malo rekli, bomo malo še drugače, malo smo spremenjali lokacije in zdaj smo spet... Ure. Smo na bolj človeške ure. Tone je bolj na ure vezan. To smo se tudi borili, tako da ja. Nekak smo prej rekli, bomo v centru nekaj naredili, nekaj, kar bo za vse tiste srednješolce, dijake, ob koncu šolskega leta, no zdaj pa mislim, da tudi velja, da je naš torej, lokalno okolje, ki je tam zraven City centra, parkirišče, se ujelo in so ga naši v bistvu Celjani sprejeli za tak koncert. To smo zdaj tu zadi, ne? Ja, pri zade. Tako. Tam, ko sonček že zaide, se tudi malo shladi asfalt in... Moram reči, da sem tudi jaz bil začetka malce skeptičen, no, ampak zdaj, ko sem pravzaprav na vseh teh, vsako leto sem tudi tam, sam uživam na koncertu, moram reči, da se je to okolje tam bil zelo dobro prijavil in je odličen prostor za to vrstno prireditev, tako da se pravzaprav res veselim, da bomo danes. Poznam pa jaz eno interno zgodbo, Tone, to pa moram povedati, ker sem tudi sam... Če je za na radio pol krče, pa ni pa najene. Tudi sam sem upetil to zgodbo, Nena, in tam se je začelo, pa smo rekli, ni v redu. Ni v redu. Tam smo začeli prvi špil. Točno, tam smo začeli, ja. Sem hotela reči, ampak niso bili midvajovci, so bili drugi bendi. Ampak takrat je v bistvu bil začetek City Banda in jaz vedno pravim, ne, če želiš eno zgodbo delati, moraš malo ustrajati. In dejansko smo potem preselili iz morda 2 leti zapored, je bila ta lokacija pri nas, pa smo šli pa v center, da smo polovili v bistvu te srednje šolce. Res je, da je bilo to ob 2 popovdan ali pa ob 3, kar je bilo neznosna vročina, veliko krat, nešteto krat. Smo pa zajeli, takrat, ko so vsi šli domov, ne vem, dijaki so ostajali, lahko cel popoldan z nami, pol pa se to prijelo, pol se pa v bistvu City Band prijel, naš koncert, naša zgodba in to so ljudje vzeli za svoje in smo si lahko privoščili, da smo prišli dejansko tudi na to parkirišče, kjer je domov. Super domov, ja, na domač super lokacija, vsi imajo parkirišče, garažna hiša odprta, vse je, ne? Mislim, plus tega, da je zraven še gostinski lokal, postrežba, v bistvu je vse na enem mestu. Zato dobra pa še dodatno muska. Poskrbimo, ja. Ja. Evo, bomo tudi povedali, kak je namen City Banda, ne? To sicer poznamo vsi, ampak da kdo ne bo rekel, da ne ve. Midva sva res čista. Ja, Nena Horvat iz City Centra Celje in Tone Kregar, član skupine, ki je ravno kar odpela tole pesem. Midva sta znamo v studiu zaradi City Banda 2023 nastopa skupine Midva z gosti. Ne bom rekel, dobro jutro še enkrat, ampak Tone, koliko te igra čisto jebo? Mislim, da sam naslov pove vse, ne? Ampak dokler so ljudje, dokler so poslušalci zadovoljni, veseli in dokler tako mat pričakujejo, ga bom tudi jaz dal vse od sebe in ga zmeraj srčno in iz dna duše iskreno odpel. Verjetno velja podobno za toplice. Ne? Verjetno, pa še kakaj bi se našla. Ampak to je del tega posla in seveda na vse te komade smo ponosni, konec konca so tudi to neko našo prepoznavnost razširili še dodatno. Ja. Zdaj, ja, kar izvoli. Ampak prej, ko si omenil, ne, goste, ja, no, ta večer, ki se pa obeta v četrtek,
pa bo dejansko malce drugačen, zato se ga tudi vsi člani benda zelo veselimo, ne, bo izstopal iz te rutine koncertov, ki jih pravzaprav imamo že več kot 1000, ne, in to res zahvaljujoč City Centru, ki je prišel na dan z eno zelo zanimivo pobudo, da bi se nam na našem koncertu pridružili tudi naši glasbeni kolegi iz nekaterih ostalih najbolj znanih uveljavljenih slovenskih rock skupin. In glede na to, da mi pravzaprav tega koncepta res ne prakticiramo, ne, v preteklosti izredno redko, da nastopimo s kakšnim gostom, se nam je ta pobuda zdela zelo zanimiva in smo jo široko ročno sprejeli in imeli že prve vaje, zelo hitro, vsi kolegi so seveda bili zelo zainteresirani, zelo veseli, so se pozitivno odzvali na naše skupno vabilo. In četrtek se obeta res malce drugačen večer, tudi za vse tiste naše poslušalce, ki so mogoče že malce naveličani vedno ene in iste interpretacije določenih komadov, evo, bo to nekaj novega. Ne? A pa lahko izdamo že, kdo so? Nina, lahko. Ja, seveda. Se ta, Nina, jih znaš na pamet? Po mojem, da ja. Ajde, da te sprobamo. V bistvu je tak, ne, da z nekaterimi smo mi že sami sodelovali, recimo Hamo je tisti, ki... Mani. Je bil lani z nami na koncert. Super koncert, odličen koncert. Ja, super koncert. Kaj bi rekla, Maša je tista, ki ste jo verjetno vi... Manca, ja. Manca, pardon, Manca. Manca ja. Vi predlagali... Manca je pevka Koale Voice, ne? Tako, ja. Tako. Potem je Alo Stari, frontman, zagotovo. Tine Matjašič, ne? Tako. Ja. Pol imamo Celjano našega, dan ne? Dan v končni fazi smo tudi imeli že na koncertu, tako, ne? Tako. Sredi Celja. To, kad spride. To, kad spride. Je pa Boštjan Dermol, ne? Ja. Seveda, brez Celjana ne moreš take stvari ja. Narediti, ne? Konec konca. Tudi njih smo imeli, ne? Že tudi, tudi njudi so že bili v tem kontekstu. Ampak tudi, ko smo se mi pravzaprav odločali, ne, smo razmišljali predvsem o tem, najprej, kdo so ti izvajalci, s katerimi smo tako rekoč najdlje časa povezani in Boštjan seveda je tu bil takoj na prvem mestu, konec konca Celjan, Njudi, lokalno poznamo se pravzaprav iz glasbenih začetkov in je bila logična izbira. Tokac frontman skupine Dan D je tudi precej logična izbira, ker je Dan D je skupina, ki je nekako sporedno z nami, pravzaprav začenjala, se vzpenjala in prišla do tja, kjer smo zdaj. Smo neke vrste vrstniki, smo že tudi skupaj nastopili v Stožicah, na tem duelo takrat. Drugega imamo zelo radi, spoštujemo, imamo radi musko drugega. Hamo, seveda tudi en naših najljubših izvajalcev, ki prav tako z velikim veseljem občasno zapoje kakšno našo pesem. Ne? In smo rekli, zakaj pa je ne bi še na našem koncertu. In Tine Matjašič, kot rečeno, kot si Janko že omenil, frontman ene najbolj obetavnih, najbolj energičnih mladih štajerskih slovenskih punk rock bendov, se pravi Alo Stari, ki je z nami tudi že nastopil, nedavno, v Križankah. In ker je treba skrbeti tudi za ženske kvote, ne? In ker je treba, kot rečeno, spodbujati zlasti to najmlajšo slovensko sceno, ki je v zadnjih letih odlična, smo se seveda zelo hitro odločili za pevko skupine Koala Voice, ki je tudi meni na najljubših mladih bendov. Skratka, Manca prihaja. Ja, zdaj, Nena City Band je priložnost za neuveljavljene bende. Vedno imamo tako, strokovna komisija, tudi Tonč, ti si zraven noter, določi, kdo so po vašem mnenju tisti, ki si zaslužijo nagrado, dobijo dva snemalna dneva, ne? Tako, v profesionalnem studiju, to je tako, glavna nagrada. Po strokovni komisiji vedno tako, dva strokovne. Snemalna dneva v profesionalnem studiju. Pol je še pa glede tisti, na všečke. Tisti, ki preko Facebooka ja, glasujejo in ki se borijo, tisti pa si zaslužijo desetake, 500 evrov desetako, mislim, da je dobra spodbuda, da si morda tudi lahko opremijo. Jaz drugače sem tudi neuveljavljena pevka še, sam povem. Sam nimamo še nisi se prijavila. Ne, nisem se, ker se baje ne smem. Ne? Nekak autotune ne deluje, ne vem, smo probali. Lahko se prijaviš pod pseudonimom, tako da bo to, če ne bo vedel. Ne, in kdo ve, morda osvojiš kakšnega desetaka. Ja, ali snemalni dan, nikoli ne veš. No, ali pa vsaj karto zdaj. Ja, karte grejo za met, ne? Karte so pošle, okay. Kar se tiče teh kuponov, ki smo jih preko našega magazina dali na razpolago in tudi nekih oglasov v lokalnih naših časopisih. Karte so pošle, v bistvu je edina
šansa še, da si karte priborite, je naš Facebook, kjer poteka nagradna igra. Mislim, da tudi pri vas še imamo nekaj Mi v dobrem. Mi imamo pa sreda ja. dan, ko bomo Tako. Podeljevali no. cel dan. Sem čakala, kdaj boš to najavil, Janko? Ja, ne smemo še vsega izdati. Tak se nekaj držav, ne, ker lej, dan sta vidva tukaj. Jutri imamo prvi band, potem v sredo drugi band. Sad oba dva Super, benda, da se krasno. Predstavijo v eni taki mini akustiki tukaj lepa nas. Glično. Ja, potem pa četrtek pa bum. Ja, no pa, malo pa, malo pa moramo pomagati, ne, da bodo ljudje še lahko ja, iskali ja. te kanale, kjer še dobijo karte. No, ker Tako. Je pritisk res velik. Naj povem, da, bo, da je bilo 1200 kart v obtoku. To pomeni, da 1000 smo jih razdelili preko kuponov iz magazina in oglasov, 200 pa preko vseh nagradnih iger, ki jih imamo zunaj. Ne bo nas malo. Ja, ne bo nas malo. Se pravi, Hopno karte so še za tiste najhitrejše prstke, ko bojo začeli brskati, kje se še karte dajo ja, dobiti in pa seveda rekla, tudi ja. poslušalce. Se pravi, mogoče pa do kake karte še jaz pridem. Fino, a že imamo zmagovalce? Seveda. Lahko povemo? Seveda. Ja, Slow Monkey, to so v bistvu Celjani, domačini in dva po noči, pa mislim tam nekje okolica Ljubljane. Tako da čestitke v... Slow Monkey pa dva po noči, to sta benda. Dva po noči pridajo k nam jutri, Slow Monkey pridajo pa v sredo. Sredo, tako. Se veselimo, čestitke tudi v našem imenu in bo Tone še kaj več povedal glede strokovnega ja, mnenja. Moram samo to reči, da sem bil pravzaprav zelo, zelo pozitivno, prijetno, ne bom nekaj nam presenečen, ampak zelo zadovoljen potem, ko sem poslušal vse te komade, ki so prispeli vse te bende in moram reči, da se v teh letih dejansko kvaliteta teh prijavljenih posnetkov neverjetno dviguje. Ne? Z redkimi izjemami pravzaprav vsi ti bendi, vsi ti komadi obetajo, vsi imajo nek potencial in moram reči, da ni bilo enostavno na koncu izbrati zmagovalca. Ne? Mislim, da celo na koncu je bilo kar nekaj izvajalcev imelo celo iste točke, ja. dodatno glasovanje. Tako, ne? Skratko, tako. Da smo... Se pravi, preko strokovne komisije ste bili kar zelo, zelo enotni in nekak vsake, oziroma ne enotni, vsake po svoji strani, ne, ja. na favorita, pa smo pa nekako še dodatni krok naredili, pa je... Kar je seveda, kar mene navdaja res z nekim optimizmom, ne? Kot si že prej omenil, raste že generacija, že uveljavljenih novih bendov, ko Ala Voice, o Jokeri, da ne govorimo, LPS in seveda Alo Stari že omenjeni in Murphy, skratka, da ne bom predolg, ampak za njimi očitno še prihaja nek nov val, trenutno še najstnikov recimo, gimnazijcev, študentov, ki pa že ima vse te nastavke, da se z nekim trdim delom pa z nekim iskanjem lastne kreativnosti skozi leta dejansko pridejo na velike odre. In, ja, no, in zato bi se jaz na tem mestu tudi, se pravičujem, zahvalil pravzaprav vsem tovrstnim pobudam, ne, ki prispevajo k temu rasti in dvigu slovenske glasbene kvalitete in City Band je en tak vzorčen in vzorn primer tega. Te ja, na mladih svet stoji. Smemo vprašati, kdaj bo ta City Band ura Ja, daj. Ja, Prizorišče se odpira 18.30. Ob 19.00 se začne z temi predskupinami in pa seveda mi dva z gosti tam nekje malo pred 21. uro. Tako, predolgo ne bo treba čakati. Ja. Se pravi, da šela gremo na koncert, pa ne bomo prepozna za naši. Program bo pester, tak da kar od 7. ure naprej, dajmo spodbujati te mlade. No? Ja, to se nam zdi pomembno. Trudijo se, v končni fazi, če bi se štela teh 13 let, je to preko 150 bendov, ki se je prijavilo skozi ta leta. Ne nazadnje je tudi Joker Out bil pri nas na tem City Bandu, pa še kakšen recimo ansambl, ki je pa je danes že znan. Ne? Tako da je to neka odskočna deska in ko prebiram ali pa berem izjave, ali je to Tone, ali je bil Lani Hamo, ali pa izkušnje vseh teh, ki so danes pretkani, torej muzikanti ali pa glasbeniki, je vsaka stvar, pojdi, sprobaj, daj si priložnost, naredi nekaj, ne? Ne moreš čakati doma pa biti znan. Evo, to je v bistvu ene vrste tudi tako malo dolgo vabilo bilo, morate priti, ker se splača. Seveda. Ja, torej, vedno moš proba, da vidiš, kaj imamo. City Band 2023 bo ta četrtek, ob 19. uri se začne, 18.30 pa začnete spuščati obiskovalce. Tako. Pri City centru na zadnji strani vzočamo tu pri Gali kafe. Jaz moram končati, ne moram Vedo. Mislim, za novice je že tak pošel čas, tak smo se zaklepetali. Lepo, hvala Nena. Hvala. Torej v četrtek. Hvala vam. Tone, ja. Hvala.
Vi pa tudi raztrgajte kot vedno. Se vidimo in uživamo skupaj tako. Ta poletni večer. Ne? Tako, tako. Hvala lepa in se vidimo. Hvala. Radio Fantasy. Radio Fantasy.